Dobro večer. Dobro večer. Dobrodošli v kavarni Hajek, kjer se bomo pogovarjali o svobodi. Pa ne svobodi, kot si jo predstavlja gibanje z istim imenom. Niti o svobodi, kot so si jo predstavljali njihovi ideološki predniki iz leta 1945. Govorili bomo o tisti pravi svobodi, osebni in ekonomsko-liberalni svobodi. Se pravi, svobodi posameznika pred kolektivizmom, svobodi posameznika pred represijo, svobodi posameznika pred državo. Torej, Jože, za začetek, najbrž bi bilo najbolje, da razloživa, po kom je oddaja dobila ime? Seveda, Mitja. Gledalkam in gledalcem bo razložila, po kom je dobila oddaja ime. Oddaja je dobila ime po istoimenskem blogu, ta blog pa po avstrijskem ekonomistu avstrijske ekonomske šole Friedrichu von Hayeku. Midva z Mitjo bova poskušala razbijati socialistične mite o ekonomiji in skušala nazorno na konkretnih primerih prikazati, zakaj levičarske ideje v ekonomiji ne delujejo. Mitja, to seveda ni slovenska posebnost. Cela zahodna Evropa počasi drsi v socializem. Države zahodne Evrope, po katerih smo se nekoč zgledovali, ki so bile nam vzor demokracije in svobode, zamenjujejo nekatere zadeve s stvarmi, ki se sicer slišijo dobro, ampak v praksi ne delujejo. Ker pa današnji čas zaznamujejo tudi nekatere novodobne postsocialistične vrednote, bova katero izmed oddaj posvetila tudi temu. Mitja, o čem bo tekla današnja oddaja? Ja, Jože, res, ker je to prva oddaja, skupaj prišla do zaključka, da je najbolje, da se lotiva neke teme, ki je taka fundamentalna in pomembna za Slovenijo. Ena taka tema, ko spremlja Slovenijo, že se od leta 91 in vse vlade. Danes bomo govorila predvsem o ekonomskih reformah. Torej, razpakirava ta termin, kaj pomenijo reforme. Torej, beseda reforma izhaja iz latinske besede reformare, se pravi nekaj spremeniti. In potem v evropskem jeziku, v evropskih jezikih se je potem to razvilo v spremeniti nekaj na bolje. Torej, reforme spremenijo nekaj na bolje. V ožjem ekonomskem smislu reforma pomeni, in to bo mogoče marsikoga presenetilo, deregulacija, debirokratizacija in umik države iz gospodarstva, da pač država z svojimi mehanizmi in svojim vpletanjem v prosti trg ne bi povzročala anomalije na trgu. In to je taka definicija, ki je v Sloveniji dokaj tuja. Zdaj za eno tipično reformo se bomo mogli preseliti nazaj v leto 1983. Jaz se ga ne spomni več, ti se mogoče bežno, ja. Koliko si bil star 4 leta? Ne, 20 let sem bil leta 83. Torej, leta 1983 so jugoslovanski komunisti ostali brez denarja. Imeli so še ne 2-3 mesece za pokojnine, za plače javnih uslužbencev, za plače ljudi v gospodarstvu. Vemo, takrat je bilo gospodarstvo tudi v državni lasti. In so šli mednarodnim upnikom, mednarodnem denarnem skladu, pa zahodnim zaveznikom in so rekli, mi potrebujemo denar, ker drugače bo prišlo do kolapsa države. Nekaj takega, kar se je potem zgodilo recimo v Venezueli ali pa v Grčiji ali pa v Argentini. In mednarodni denarni sklad je rekel, ja, mi vam bomo dali denar, ampak pod določenimi pogoji. Mi nismo več pripravljeni kreditirati vašega socializma. Zdaj boste mogli sprejeti ekonomske reforme in sicer kakšne reforme. Točno to, kar smo se prej pogovarjali. Debirokratizacija, izstop države iz gospodarstva, prostotržne reforme. In takrat jugoslovanski komunisti niso niti imeli dobene druge možnosti, kot to, da sprejmejo takšne reforme. Ampak ta primer ponazarja, da reforme niso nekaj, kar države rade sprejmajo. To reforme so težavne tako iz vidika tega, da vplivajo na to, kako bo država porazdeljevala denar iz fiskusa, ker reforme v tistem pravem ekonomskem smislu pomeni, da se bo fiskus krčil. Zdaj, slovenska vlada oziroma vlada Roberta Goloba si pa reforme predstavlja povsem drugače. Nasploh je zelo veliko potezno zastavila reforme. Čeprav bojim se, da ne ve, kaj so reforme, vsaj po tem, kar si ti govoril. Golobova vlada se bo lotila reforme, davčne se bo lotila,
plač v javnem sektorju, se bo lotila stanovanske reforme, se bo lotila zdravstvene reforme. Recimo, zadnje čase se veliko govori o reformi plačnega sistema v javnem sektorju. Ampak ta vlada, saj po tistem, kar pravi Levica, si to reformo predstavlja tako, da bo maso plač za javni sektor povečala za 800 milijonov evrov. To za mene niso reforme. To je povečanje plač. Ko ti reformiraš plačni sistem v javnem sektorju, moraš najprej reformirati sam javni sektor. Ta je v Sloveniji preglomazen, se je razširil. V Sloveniji je 200 tisoč, nekaj manj kot 200 tisoč zaposlenih v javnem sektorju, kar pomeni, da je vsak četrti zaposlen v javnem sektorju. Poleg tega je treba v javnem sektorju spremeniti miselnost, da bodo javni uslužbenci služili državljanom. Kot je rekel Milton Friedman, je rekel, ko ti prideš pred javnega uslužbenca, takoj veš, kdo je služen in kdo je gospodar. Mitja, ti si bil najbrž tudi imel opravka z kakšnim javnim uslužbencem. Ja, Jože, kot veš tudi, jaz sem bil nekaj časa javni uslužbenec in tako od blizu lahko povem, da težava javnega sektorja je, da so vsi odlični. A ne? V javnem sektoru ni dobrih, zadostnih, pa malo manj dobrih, ampak so vsi odlični. In to je problem, da javni sektor nekako ni prilagojen realnosti, tako kot zasebni sektor. Ne? V zasebnem sektorju so plačani dobri delavci. Dobri delavci dobijo več, slabi delavci pa manj. V Sloveniji pa velja neka doktrina, ki ja, mislim, da je izumil ta minister Koprivnik, ali Koprivnikar, ne, ki je rekel, da so javni sektor je najpomembnejši del gospodarstva. Sektor je gonilo razvoja. Gonilo razvoja. Vsake države. Ja, to je pač ena taka bizarna izjava, ki pa v Sloveniji drži in se v Sloveniji najbolj tudi vsi držijo. Vse tudi vsi bi se s tem strinjali, da javni sektor gonilo razvoja, ampak ni. Dobro vemo, to bomo mogoče tudi kasneje povedala, da gonilo razvoja je tistih 250 tisoč ljudi zaposlenih v zasebnih družbah, ki ustvarjajo dodano vrednost. Potem je druga taka zelo opevana reforma, o kateri tudi Levica in celotna vladna koalicija govori, je stanovanska reforma. Vsi vemo, da je so obljubljali od začetka gradno 30 tisoč stanovanj, potem na 20, pol na 10, na koncu pristali na 3 tisoč stanovanj. Ampak nepremičninski trg in trg stanovanj je nekaj, kamor se država ne bi smela vtikati. Ne? Vedno povzroči samo škodo. Samo spomnimo se velike finančne krize leta 2008. Mogoče bo letos še posvetila eno oddajo temu. Je bila pretirana regulacija nepremičninskega trga. Levičari sicer nas hočejo prepričati, da je do te krize prišlo zaradi premalo regulacije, samo kdorkoli se je malo spremljal to problematiko, povedal, da je pretirana regulacija povzročila to krigo. Pretirani posegi države, predvsem Clintonova administracija v 90-ih letih, je povzročila to krizo, da je počil ta nepremičninski balon. Ampak, ko govorijo o reformah, Mitja, si poglejva, kaj pravijo ljudje o reformah, kaj si mislijo, kaj menijo, da so reforme. Mi smo naredili eno kratko anketo po ljubljanskih ulicah in oglejmo si jo. Reforme so v bistvu spremembe, ki peljejo na bolje. Ne nekaj, kar bi v bistvu škodovalo prebivalstvo, ljudem, državljanom. Pač izboljšanje stanja v državi na vseh področjih. Ne. Pa poznate kakšno reformo, recimo, napovedano? Ja, mislim, da zdaj za ta plačni sistem, javni plačni sistem, napovedujejo pa reformo v zdravstvu. Dobro, hvala lepa. Ja, prosim. Ja, spremembo do sedanjega sistema in postavitev novega sistema, to je neka definicija reforme. In kaj ne bi prinesle? Ja, a gledamo z vidika posameznika ali z vidika družbe. Najbrž nekaj, kar je družbeno spremljivo in kar lahko družba financira, če govorimo seveda o teh reformah, kot so pokojninska, zdravstvena in podobno, in pa to, da bojo pač posamezniki imeli na voljo to, kar pač v družbi potrebujejo, skratka dostop do zdravstva in pa pač razumno pokojnino, ko se upokojijo, če se omejim na ta dva problema, recimo. Spremembe?
politične, socialne, institucionalne. Pa poznate zdaj te reforme, ki jih pripravlja vlada? Poznam, seveda poznam. Kaj pa ne bi prinesle? Kaj ne bi prinesle? Ja. Boljše delovanje sistema. Neka prenova. Prenova? Ja. Pa poznate kakšne reforme zdaj, ko se pripravljajo? Ja, zdaj pravijo za zdravstveno, ne, na primer. Ja, in kaj ne bi prinesle te po vaše? Izboljšanje predvsem v zdravstvu, ne. Manj čakalnih vrst. Ne vem, kaj bi še rekel, no. Ja, vse to je to. To je glavno, ja. Da se neko stvar ponovno naredi in, ko bi rekel, ponovno preoblikuje, spremeni, neka nova pravila določi in podobno. Pa poznate zdaj te napovedane reforme? Ne. Pa kaj ne bi prinesle, tudi to ne? Ne. Pač po pravici televizijo gledam zelo malo in tudi s politiko se ne pretirano ukvarjam s to, ker pol se samo ukvarja s tem in rajši se ne ukvarjam in živim malo bolj sproščenem. Zanimivi odgovori. Mitja, kolikor so videli pri anketi, ljudje približno vedo, kaj so reforme. Vedo, da reforme prinesejo ljudem boljše življenje. Toda zdi se mi, da ne poznajo podrobnosti. Zdi se mi, da ne vedo, da gre pravzaprav za neke socialistične reforme. Ja, jaz bi rekel, da niti ne poznajo definicije, kot smo jo prej omenila. Ne? Zdi se, kot da reforme po slovensko, ja, predstavljajo si, da to je nekaj, kar bo izboljšalo njihova življenja, ampak slovenska domišljija seže tako daleč, da si reforme predstavljajo oziroma kakršnokoli spremembo ekonomskega sistema na tak način, da bo država naredila nekaj zame. A ne? To je pa tista stara socialistična miselnost, ki pa nima nič skupnega za pravimi ekonomskimi reformami. Torej, Mitja, ljudje si še vedno predstavljajo, da so reformo nekaj, kar lahko država stori za njih. Dobrodošli nazaj. Mitja, bojim se, da je Slovenija pravi čas za reforme izgubila. Po mojem mnenju bi pravi čas za reforme v 90-ih letih, ko smo se osamosvojili. Ko smo vsaj na deklarativni ravni prehajali iz centralno-planskega gospodarstva, socialističnega gospodarstva v prostotržno gospodarstvo. In takrat nismo izvedeli reforme oziroma nismo izvedeli pravih reform. Tukaj bi jaz potegnil sporednico z Estonijo. Estonija je dokaj podobna Sloveniji. Obe državi imata približno enako zgodovino. Obe dve sta bili 50 let pod komunistično diktaturo. Obe dve državi sta bile 50 let okupirani. Estonci od bolševikov v Moskvi, Slovenci od komunistov v Beogradu. Se pravi, obe dve državi sta imela nekako enako izhodišče. S tem, da je bila Slovenija vendarle malo bolj razvita. Takratni BDP na prebivalca Estonije je znašal približno $1000, Slovenije nekaj manj kot $8000. Samo državi sta šle različnim poti. Medtem, ko je takratna LDS-ova vlada Janeza Drnovška se odločila za gradualistični pristop, se pravi postopno tranzicijo iz centralno-planskega gospodarstva v prostotržno gospodarstvo, je Estonija naredila ostre reze. Takratni estonski premier Mart Laar je kasneje povedal, da je v življenju prebral eno samo ekonomsko knjigo. To je bila knjiga Rose and Miltona Friedmana Svobodna izbira. In na podlagi tega je naredil reforme. Od začetka se je sicer zdelo, da je Slovenija izbrala pravo pot, ker se je tudi razlika malo bolj povečevala, a ne? Na prelomu tisočletja se je pa že zateknilo Sloveniji, Estonija je pa napredovala. Tako da ima Estonija, ki je res naredila reforme v pravosodju, v zdravstvu, v pokojninskem sistemu, v davčnem sistemu, predvsem v davčnem sistemu je šla na zelo nizke davke, je Slovenijo danes že prehitela po bruto domačem proizvodu, kmalu pa nas bo prehitela tudi po kupni moči na prebivalca. Da pa jaz gledalce malo bolj plastično razložim, v čem je bila razlika med
Estonijo in Slovenijo, bom spet, Mitja, povedal eno prigodo Miltona Friedmana. Milton Friedman je v 60-70 letih bil že dokaj znan ekonomist, hodil je po svetu, vabili so ga tudi iz socialističnih držav. In nekoč je obiskal neko državo v jugovzhodni Aziji, si ogledoval podjetja, gradbišča, kako ljudje živijo, kako ljudje delajo, Mitja. In potem je na večerji ga nek partijski, regionalni partijski veljak vprašal: gospod Friedman, a ste videli našo gospodarstvo? Pa je Friedman rekel: ja, videl sem, a veste, bil sem tudi na gradbišču nekega kanala in sem videl nepregledno množico ljudi z lopatami, kako kopljajo kanal. Pa se jaz vprašam, zakaj tem ljudem raj ne date gradbenega stroja? Pa mi je partijski veljak odgovoril: vi tega ne razumete. Milton je rekel: kako jaz ne razumem tega? Pa mu je potem spet partijs rekel: veste, to je program, to je naš program zaposlovanja. Milton mu je pa rekel, da on je mislil, da oni želijo zgraditi kanal, zdaj pa vidi, da oni hoče imeti polno zaposlenost. Če pa hoče imeti še večjo zaposlenost, pa dajte ljudem v roke žličke, pa bodo delali. V tem je razlika med Slovenijo in Estonijo. Medtem, ko je gradualistična vlada dala Slovencem v roke žlička ali v najboljšem primeru pustila v rokah lopato, je takratna estonska vlada izpeljala take reforme, da je dala ljudem v roke gradbene stroje, Mitja. Čeprav država in podjetje ne delujeta po istih principih, pride včasih tudi do tega, da se mora podjetje preoblikovati, da ne bom rekel reformirati. Poznaš kakšen primer? Ja, en taki tipični primer poslovnega debakla, bi jaz rekel, ker se je podjetje obnašalo kot država, je Nokia. Vsi poznamo Nokia, ne? Nokia tudi danes še obstaja, ne? Ima 22 milijard evrov prometa, ampak to je bila nekoč družba, ki je imela 4-krat toliko prometa, kot ga ima danes. Ne? Zakaj? Ker včasih so bili kralji mobilnih naprav, vse se spomnimo, konec 90-ih, začetek 2000-ih, ne? Je bil vsak drug telefon, ki je bil prodan, je bil Nokia. Ne? Leta 2008, mislim, da so jih prodali 461 milijonov. In potem, do leta 2014, so se povsem umaknili iz mobilne industrije. Ne? To je bil en taki šokantni umik v roku šestih kratkih let, ne? Od dominacije do umika. Ne? In kaj se zdaj zgodilo? Ne? Tak v ožjem tehničnem smislu pač prespali so to revolucijo pametnih telefonov. Ne? Leta 2007 je Apple izdal svoj iPhone z operacijskim sistemom iOS in potem dve leti kasneje je Google izdal svoj Android, ki so ga uporabljali si drugi proizvajalci. Ne? Ampak bolj zanimivo vprašanje pa je, kako je uprava, ki je bila kompetentna uprava v tistem času, kako je uprava Nokia to dovolila? A ne? Kako si je lahko dovolila, da so tako zaspali na lovorikah? In analitiki, ki so potem čez leta analizirali zgodbo ta debakel predavali na ekonomskih šolah kot učni primer, kaj se zgodi, če zaspiš na lovorikah v kapitalizmu, so rekli naslednje. Ja, Nokia se je začela obnašati kot država, bila je preveč zbirokratizirana, odločitve so trajale predolgo, a ne? Odločitve so trajale po 2-3 leta, preden se je kaj zgodilo. A ne? Torej, Nokia je postala država. A ne? In zdaj, zakaj bi pa država morala postati podjetje? A ne? Prav je, res je, kar si rekel, ne? Država ni podjetje, ne? Država ima neke druge socialne obveznosti do državljanov, ki jih podjetje nima. Ampak v dveh aspektih, a ne, je pa podjetje kljub temu država. Prvo v tem, da če razpakiramo ta paket oziroma ta pojem, kaj država sploh pomeni. Država je tistih 250 tisoč ljudi, se v Sloveniji, tistih 250 tisoč ljudi, ki ustvarja dodano vrednost. A ne. To so tisti zaposleni in podjetja, ki ustvarja dodano vrednost. V drugem smislu, kjer je pa država tudi podjetje, je pa, da mora sodelovati na mednarodnih kapitalskih trgih. Slovencem to najbolj ne bo všeč, ampak živimo v dobi prostotržnega kapitalizma. In to se ne bo spremenilo ne za nas, ne za vlado Roberta Goloba in ne za kakšno vlado v prihodnosti. In slovenska vlada bo mogla sodelovati na kapitalskih trgih z drugimi kapitalističnimi državami, ravno tako, kot je mogla Nokia se boriti proti Apple in proti Samsungu. In na isti način lahko tudi slovenska država
propade oziroma zaostane za drugimi državami. Boriti se morali za državami, ki imajo recimo socialno kapico, niže stroške dela, niže davke na plače, morda bolj prijazno, bolj vabljivo poslovno okolje. In to so zdaj države, kot si že prej omenil, Estonija in Češka, ki na že po desni prehitevajo. To so bile države, ki so leta 92 začele skoraj z nivoja tretjega sveta, danes so pa pred nami. In to so države, za katerimi bomo mogli tekmovati tudi v prihodnosti. In povsem možno je, da bomo čez 25 let mi hodili delati kot gastarbajteri v Estonijo, Češko ali pa mogoče na Poljsko. Poleg tega je pa še ena bistvena razlika med podjetjem in državo. Podjetje denar zasluži na trgu, medtem ko ga država dobesedno vzame prek davkov plačevalcev. In ena od reform, napovedanih reform, je tudi davčna reforma. Sicer vlada sicer pravi, da bo malo omilila davke dela, da bo delo manj obdavčeno, da bo delavcu zaposlenemu ostalo nekaj več denarja, hkrati pa napoveduje celo vrsto novih davkov. Mene pa predvsem skrbi, da bo še zaostrila progresivno obdavčitev. Ja, Jože, videti je, kot da bomo zaklali to gosko, ki leže zlata jajca. Na koncu ne bo ne goske, ne zlatega jajca. Zdaj, Jože, mi dva razumemo, zakaj ljudi tako privlači ta koncept, da se bogatim vzame in se daje revnima. To je ljudem tako intrinzično blizu, da bodo ta koncept upravičili tudi takrat, ko gre za krajo. Vse se spomnimo te mitološke zgodbe o Robinu Hudu. Ampak če se znebijo bogatih ljudi, bodo na koncu vsi ostali brez vsega. Jože, to, kar si zdaj le omenil, je zelo pomembno. Da bi to točko predstavila malce bolj podrobno, smo pripravila eno zgodbico. Zgodba gre nekako takole. V predmestju so živeli trije prijatelji. Poimenujmo jih Anton, France in Janez. Vsi so hodili v iste šole, izobrazili so se za isti poklic, vsi so se poročili in imeli dva otroka. Družine so med seboj prijateljevale, skupaj so hodili na dopust. Tudi vsi so delali v istem podjetju in zaslužili 15 evrov na uro. Toda družine so bile različno delovno pridne. Anton je delal 120 ur na mesec. Njegova žena ni bila zaposlena. France je delal 160 ur na mesec. Njegova žena je bila zaposlena za polovični delovni čas. Janez je delal 200 ur na mesec. Njegova žena je bila tudi polno zaposlena. Antonova družina je na leto skupaj zaslužila 25 tisoč evrov, Francetova 50 tisoč evrov, Janezova 100 tisoč evrov. Kljub temu, da so različno zaslužili, so bili še vedno med seboj prijatelji in so se še vedno naprej družili. Dokler ni prišel dan, ko so spoznali, da bo treba obnoviti oziroma zavarovati njihove vrstne hiše. Ampak ker so bili prijatelji, so se zmenili, da bodo poklicali gradbenika, da bo vse tri hišice obnovil naenkrat, ker bo tako prišlo ceneje. Delo je bilo končano za 45 tisoč evrov, Janez je predlagal. Vsak plača tretjino, 15 tisoč evrov. Uprl se je Anton. Zakaj bi jaz plačal enako kot France in Janez, ki zaslužita veliko več od mene? To ni pravično. Janez je odvrnil. Zakaj bi moral jaz plačati svoj del? Več zaslužim zato, ker več delam, da bi privrčeval za starost. Anton se je ujezil. Varčuj, če hočeš, midva ženo želiva uživati zdaj, ne čez četrt stoletja. Janez. Prav, Anton, uživaj, ampak to ni razlog, da moram jaz plačevati za tebe. Anton. Janez, ne morem verjeti, da si tako pohlepen do prijateljev. Prav bi bilo, da plačaš največ. Oglasil se je še France. No, kaj bomo zdaj? Ker Janez ni želel razdreti dolgoletnega prijateljstva, je predlagal. Plačajmo sorazmerno. Skupaj zaslužimo 175 tisoč evrov na leto. Račun znaša 45 tisoč evrov, kar je dobrih 25% našega letnega zaslužka. Vsak bo plačal 25% svojega letnega zaslužka.
Anton 6425 evrov, France 12850 evrov, jaz pa 25725 evrov. To se mi zdi pošteno. Odzval se je Anton. Imam boljšo idejo in je bolj poštena kot tvoja, Janez. Jaz ne plačam ničesar, France plača 9000 evrov, Janez, ti plačaš 36000 evrov. Francetu se to sicer ni zdelo pošteno, toda ko je izračunal, da bo vendarle privarčeval 3850 evrov, je bil lepo tiho. Janez je bil jezen. Anton, zahtevaš, da plačam 80% računa za delo, od katerega imamo vsi korist? Od kje tebi tako nora ideja? Anton, od nikjer drugje kot od vlade. Temu se reče progresivna obdavčitev in je poštena. Če se ne strinjaš, bomo glasovali. In so glasovali. Antoni in France sta seveda preglasovala Janeza. Janez, ki je cele dneve pridno delal, je moral tako plačati večino tistega, od česar sta imela koristi tudi Anton in France. Mitja, to je ta zgodba o progresivni obdavčitvi. Tako je. In zdaj začetek naj povemo. V Sloveniji progresivno obdavčitev že poznamo. Ne? 90% davčnega bremena plačujejo tisti iz najvišjih dohodninskih razredov. Ampak za to vlado to ni dovolj. Ta vlada bo vzela še več, ampak ne bo vzela več bogatašem, zato ker tistih je vseeno premalo. Ne? Koncentracija kapitala je v srednjem razredu. In ti trije prijatelji so srednji razred. Ne? In ta tretji brat, ki se ga vi mogoče predstavljate, oziroma ki se ga gledalci predstavljajo kot nekega bogataša, on ni bogataš. On je nekdo z sedmo stopnjo izobrazbe, plačo mogoče med 1500 pa 3000 evri, ki zna varčevati, ki je morda karjerno ambiciozen in je napredoval v službi. Takšni ljudje se bodo obdavčili, zato ker tam je koncentracija premoženja. Tisti prvi prijatelj je seveda nekdo z minimalno plačo. Drugi prijatelj je nekdo z poprečno plačo ali pa mogoče 1000 evrov. In zdi se, da je bistvo delovanja vlade Roberta Goloba v tem, da ta prva dva prijatelja strupi proti tretjemu. Ne? In te tretje pa tisti, ki ustvarja dodano vrednost v državi. In tole toksično ozračje in spodbujanje razrednega boja ne bo pripeljalo nikamor, razen v nadaljno revščino in umiranje na obroke. Mitja, progresivna obdavčitev oziroma davčna reforma, ki se obeta in bo šla po vse verjetnosti v to smer, je zelo destimulativna do tistih, ki ustvarjajo največ dodane vrednosti. Ampak nocoj imava pa tudi posebnega gosta, s katerim se bo pogovorila, kako pa on gleda na reforme. Gospoda Majsa sem vprašal, kaj je sploh definicija reform oziroma ekonomskih reform. Hkrati sem ga poprašal, kaj je po njegovem dobra in slaba ekonomska reforma. You know, I think there's a simple principle for any reform, particularly economic reforms. And that is good reforms reduce bureaucracy. Bad reforms increase bureaucracy. And bad reforms increase costs. And that is particularly negative for small businesses. It's particularly negative for startup businesses. And there is a tendency not to make what economists call supply-side reforms. And supply-side reforms in a small economy in a small country really mean that you have to try and exempt smaller businesses from excessive regulation. That is absolutely vital. Otherwise, people don't get started. You can't imagine that, let us say, an Akrapovic would ever start in Slovenia now, in his garage, doing something very innovative, something exceptional, in fact, in world manufacturing terms, because he managed to develop a technique for these titanium exhaust pipes. No one else had done it in the major economies. So how will someone like that ever start in Slovenia? The more and more regulations you get. Now, I know that some of them are sent by the European Union, and Slovenia, it seems to me, love to get them. You know, it's wonderful. We've got a few more regulations. Yeah, Isn't that marvelous? Yeah.
I looked up a statistic, and I was curious how many regulations had we in the United Kingdom managed to avoid since 2019 when we finally escaped. And we haven't actually, because of the pandemic, and so we actually haven't been very good at taking advantage. But without doing anything, we escaped 7,000 new regulations. 7,000. Now, big companies can manage that. Big bureaucracies can manage that. Small people can't manage that. And it's actually quite difficult for a small country to manage that. So that would be my answer to good and bad reforms. Ob tej priložnosti smo ga pa vprašali tudi, kakšne so njegove misli o prvih 8 mesecev vladavine novega britanskega premijera Rishija Sunaka. Well, it's very difficult to analyze what Rishi Sunak believes. He has, you remember that, was it Napoleon that is supposed to have said, I want good generals, but lucky generals. So, and Rishi Sunak has been, as a minister, a good general and a lucky general, in the sense that he was in the right place at the right time, and the elite liked him, and so on. And so he ended up with the top job. But what does he really believe? I think he really, because he worked for a top investment bankers, I think he knows the things that we've been saying. Freer economies work better. And therefore, deep down, I think he believes that. But he's in the grip of a group who are sort of, I would say, more social democratic than conservative. And can he change that? I don't know. I think the recent budget in the UK was actually technically wrong, because if you're beginning to flatline in an economy, or, I mean, we haven't quite hit going into a recession, and inflation seems to be coming down, but it's certainly going to be a flat year, round about zero, plus a bit, minus a bit, maybe. You do not raise taxes as you go into a flat or a recessionary period, and that's what they've done. And I think that was a huge mistake. But I don't think he would have done that with different advisors. But he's got advisors who, I would say, at the best are centre and more likely left of centre. Zanimive misli ekonomista Keitha Milesa. Kaj praviš, Jože? Premier Robert Golob bi mogel Keitha Milesa vzeti za svojega ekonomskega oziroma finančnega svetovalca. Seveda tega ne bo naredil, ampak bo še naprej poslušal neke gospodinje iz inštituta 8. marec. Ja, res je, za socialistično oblast je seveda poceni moraliziranje veliko lažje kot pa resnične ekonomske reforme. Torej, s tem smo prišli do konca današnje oddaje. Torej, drage gledalke in drage gledalci, ko boste naslednjič slišali, da levičari govorijo o reformah, se primite, veste kam, za denarnice. In ne pozabite, socializem se vidi tudi z vesolja. Lep pozdrav in lahko noč. Lahko noč.